Nisem sem del. Več le, tako je važno, kako jo obrnem. Zato je ta puščica tlele za down. Ko to veš, je isto obrnen. Ne, čakaj, tole, okay. A ne, pa ko imaš isto obrnen, pa veš, levo pa tale, levo pa desni šravp, sta brezvezna, to je za potrditev. Samo zgornje tri rabaš. Zgornji tri rabe, zgornji tri so, so bili leva, desna, pa sredina je zemlja. Zdaj, tle pa točno ne vidiš, kaj naredijo. Bi sem prej sem tle spod gledal, pa tle v zadnji gledal, kot da sem mislil, da moraš v zadnji eno oddati. Ne. Ko pravilno obrneš, ne, tako ki tle, ki puščica narisana, pa vidiš, da grejo zgoraj kabli not. Vse tle ti piše, vsi prihajajo zgoraj in navzdol. Pa pogledaš tle na vrh in tle na vrh gre not kabli in točno šest kabljev je, lev, sreden pa desno, vsa dva kabla in gre vsak v eno od teh lukenc. Od stare stvari mi pa ostalo, čak malo tole, da vidim, to je basically ta scena, podobno, to je v bistvu stara verzija Gunga tamle. In kaj to naredi? To je basically, ti ko zašraubaš not, on samo stisne tole kocko blizu tele kocke, samo sprščipne undrat, a ne, ki pride vzgoraj dol. In to te šravbi tle dela, on sam prščipne, to je isto to, samo to je 30 let stara verzija, ne vem, tole je bil, kaj bi to je bil prek center, ne vem, tako je prek zgledal un, to je skoraj isto, no, skoraj isto, za šravbati je isto, ampak tole na vrh je zdaj drugače, a ne, ampak je isti kurac, tako da jaz ravno zdaj samo elektriko sklopati, da tlele noter vse te kable, pa elektriko moraš prav sklopati, torej da se un meter, ko ga sklopaš, veš, na stavbi, ko vidiš na un meter, koliko ti elektrike porabi, se ne sme premikati, takrat si varen. Zdaj bom šel vam brez majice, enak sred Ljubljane sklep, pa tudi ima, da bom dal to takole, ne, pa bo to delovalo. Da bo to delovalo. Jis, jis, okej. Okej, zdaj greš. Sem, sem. Zdaj imaš pa tole, čisto vse sklopiti. Najprej to ta glavna stikalka. Pa pa za vsak slučaj še vse ostale. Na zadnje telih nisem, pa se je še čisto malo premikal. Zato mi je odfukal. Greš pa. Da greš pa. Samo. Še pa sem pogled. Še sem pogled, da se ta premika. Se premika, se premika. Moram, da ne, da se ne. Ok. Da se ne, zdaj bo tukaj sistema. Ok, gospod je še kar elektrika, zato ker sta dva te dva, a ne. Dva te dva, zdaj greš pa. Potem što. Navadno šafen cigar bo dost. Evo to zapre, da ne bo slišal, kaj zbrzim. Biš, mače, kjer vem ti. Fucking debil. Biš! Alright. Okej, zdaj pa. Če bo te logike te, vse odšraubam, to moram že prej, te odšraubam. Čist majčkam gotov. Čist majčkam gotov. In zdaj ja, tako ki vidite rekel, mogo imeti za testirat, če je elektrika in to zdaj nima in to bom zdaj pač ročno probal, ne. Ker drugače me bo pač vsi, mislim, lahko se delam fegeta sam. Vse te ne more en sam. Fuck it. To je redu. To je redu. To je redu. Still alive, okej. Ja, zdaj pa ta spod. Kurac, jeden. To je bilo star dizajn, spod ta dno gre pa vse gor. To je res, ja. Okej, daš tako, daš tako. Zdaj pa. Dejmo. Ne smejo, te se ne smejo dotakniti med tem, po mojem. En druga se lahko, ne smejo se pa tako. Zdaj, ne smejo se zemljo, ja, tako ki vidite rekel, ja. Zaprav. Pička ti matra. Zdaj moram to nekako. Daj, to bom zdaj malo mutil, pa se ne bom zdaj ukvarjal. Prav daš. Pet not. Yes, eden je not. Dva sta. Pet not, no akurat. Zdaj, ja, to moraš zdaj čel. To je zdaj štura sto. Ej, skoču not, a sta oba dva not. Ok, zdaj bo kar zašraubal. Zdaj bo kar zašraubal in pomagam ga klik narediti. Ej, klik, klik. Ja, je, seveda, da je. Okej. Najprej zemljo, najprej gun, tega boš mogel ukriviti, a ne. To bo problem, dej. Ok, we'll deal with that problem later, ali pa maybe ne.
Zdaj me daš, evo, ta je šel lepo not. Lepo not, oba sta lepo not, držim skup, stisnem, zašravam. Zašravam. Zašravam, štegle dobro zašravam, zdaj pa te glavno dela, ne. Zdaj pa treba tole gor spet, brez da me vseka. Brez da se dotaknejo. Ker pravilno me ne bi smel, ker sem kao spucal, ne. Ne, jebem ti. Ej, od pička. The fuck, daj, to lahko je z roko, jebite se. To tudi lahko z roko, jebite se. Sam ne smem tega držati, okej. Okay. Fuck, ne. Se nič ni, sej dead, no, fuck it, fuck it, fuck it. Fuck it, YOLO. YOLO. Go. Ne, čem to se dotika, to ne dobro. Takole. Da, še ako sem čraba, ej, se že dotika. Se že dotaka, po mojem, zdaj pa ne mogu odfukati, če nimam prav, mislim, tako da itak je dead in ne vem, kva me skrbi. Tako da fuck it, da se bomo itak že dotaknili, tako da jebeš YOLO, go all in. Čak, ne, oba dva kabla si naštimej, ja. Oba dva kabla si naštimej. Fuck it, pa ne smete se pa na koncu dotikati. Čak, tako da bomo boljček na to stran. Tale bo šupa, to bo zdaj na knap. Last one, baby, the finish line. Daj, pet moj, piste ti matrna. Sidite, da ujebe, evo ga. Evo ga, evo ga, zdaj bo ti. Brnir bo, relax, zašrobej. Relax. Relax. Kje? Ok, hudo, hudo, hudo. Alright, to je zdaj to, ne? Zdaj pa to malo čak kable še pogled. Te, da sem zdaj prekrižal. To bo ne smel imeti veze. Te, da sta skočila ven, te, da sta skočila ven. To je bilo slab notan. Što razdel je, na te kabli, ja. In pol, ja, pol se lahko malo dotaknejo in pol, ali pa če se malo, ne vem, pol pa neki rad, ja. A zdaj to drži, drži. Drži, a se dotika? Ne. Zdaj moram pa to kriviti not, pa to moraš kar malo na silo. Malo na silo, dam zdaj to not. Ja, in zdaj v kabli so zdaj gor in jih moram dol kar nakriviti, ker prej niso bili tako. Tako da jih moram dol nakriviti, upajmo, da zdrži zdaj ta. Au! Ne, ne se zlomiti. Ni se zlomil. Ni se zlomil, kot prejšnjič, samo sam plastičen, da se pri teh stenah polomil. Zato moraš vzeti, kaj že, pičko. Kako pa vzeti to? Oni meni rekel, da je ista luknja povsod. V lajfu ni ista luknja povsod. Motherfucker, ampak okej. To ne je bilo zdaj to. Zdaj moraš pa... Fuck, stari, to. Zdaj ne bi pa to, ne? Ko šraubaš, gre una stvar pri strani ven in pol prime za steno. Sam... Ne vem, stari. On je... Dej, čak. Aha, taj ful zune, maybe. Zato sem preveč levo. Dej si, maybe, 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 zdaj ga popravlja, zdaj ga popravlja, zdaj ga popravlja, zdaj ga popravlja. Fuck, ko je to neumno. Ne, dej, okej, aj prijel, prijel, okej, je, še tega malo. Dej si, ki se mora zdaj zažreti v steno, a ne, in to moraš, če to parkrat narediš, to razpade in je brez zdaj se jebat, moraš sam novo kupiti, ker če ne boš samo zjebal v steno, pa ima vse, pač. Čakaj, to zdaj je, ni glih čist bliz stene, zato ker je pač krivo narejen in lahko malo pokriviš. Aha, malo pokriviš, malo potisneš bliz stene. Okej, fucking kurac, jebem ti mater. Ta je že čist zraben, ne morem več. Tega, lahko še malo, lahko še malo, še malo, še malo, še malo, še malo. A to zdaj stane, malo pritiska, ampak tle drži, tle je, kolikor je, tle je, kolikor je. Na majčkem ga še lahko, majčkem ga še lahko, majčkem ga še lahko. Tega še lahko, tega še lahko, okej. Zdaj ne vem, kaj ste, zdaj se v steno zažiram, zdaj trda, zdaj zame je dovolj trda, okej, dobro. Zdaj ne dovolj trda, lop. Okej, zdaj greš pa po drug del. Okej, zdaj greš pa po drug, zdaj basically bi mogla že delati, a ne? Sam. Fuck, jem, to piste ti materne. Tle, ja. Tle, ja, zdaj imaš pa v bistvu samo en šrob še. Zdaj pa zakriješ ves ta bullshit. To imaš pa te plastični krep, da prikrije ves ta krep, ki zdaj naredil. To pa zdaj daš.
Ne vem, po mojem, samo tako daš, pa pa se tle zacakne za te dva, pa je pa en šrav pa, ne? Ne upam, da sem ga ne bi pozegnil za del. Ne vidimo, se me bi ti zdaj tako narejen, da hitro not skoč. Čuti se, kakor da je. Čuti se, kakor da je. Čuti se, kakor da je. Ja, vada se nekaj šravam. In zdaj bo pa to skup skočil, lej. Sice na vrhu majčken lukna, ni glih perfekt. Tle je bolj, da na ta plastika počla. Zdaj pa, što je? To je red, tle je malo grdo sam, to so pač klošali. Juž naprej je bil, jih je bil ta krep, ne. Tako da, ne, ne se zdi, da, ne, ne, da smisam to popravno, pa se. Če mu ni všeč. Ok, zdaj pa testa, ne. Zdaj pa basically, če je tam elektrika po mojem bo, zdaj samo vprašanje, če je bolj nelučno, zdaj pa šla, ki sem nasadne skolo, to pa ne vem. Ok, tako kar smo se začeli. Ok, zdaj pa ta glavna. Nekaj piska. Tega je ven vrglo. Vredo nekaj poka. Kaj je zdaj to? Vrvalke zdaj nobene ven ne meče, ok? Če vam misli, ne vem, moramo to s nekaj pogledati. Safe mat. A mi je to ven fukalno? Fuck. Dal sem jo gor, ja. Pa je pa fukalno ven, nekaj in safety, nekaj je bilo. Kaj bi in overload, pa sem dal pa nazaj gor. Pravi zdaj nekaj, to sem nekaj skuril. To sem nekaj skuril. Fuck. Luč dela! Luč dela! Luč dela! Ha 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 ha! Ah, you bitches! Čakaj malo, ta ni delala, ta ni delala. Kaj je spoh del? Yes, dela! Woo! Ok, štek doza, valjda, da dela, na to zdaj živemo. Ampak vseeno. Uvizi živčen. Ahaha! And there you go, ladies and gentlemen. A ja, zdaj pa to ne robim. Let there be electricity! Yes!